Soboško kopališče je eno redkih mestnih kopališč v Sloveniji, ki je še vzdrževano in ki je po mojem najlepše tudi v Sloveniji. In zaradi tega smo se tudi v mestni občini skupaj s komunalo odločili, da letos kopališče nekoliko prenovimo. Novost je kar nekaj, predvsem je bilo veliko vloženega v infrastrukturo, se pravi, nove so tlakovane poti, nove so zelene zasaditve, nov je gostinski lokal, sanitarije so generalno prenovljene. Imeli bomo gostinsko ponudbo v lastni režiji. Ponudba hrane in pijače je sestavljena tako, da si bo vsak našel nekaj zase. Moram omeniti še opremljen prostor za prirejanje piknikov. 15. junija letos začnemo z to novostjo. Predvsem zaradi tega, ker je sobota, vemo, da je sejemsko meso in ta spomladansko poletni del je, kar se sejmu tiče, nekoliko prazen. Trenutni odziv sejmarjev je za prvi takšen dogodek, bi po mojih pričakovanjih rekel, odličen, kajti 75% sejemskih kapacitet je že oddanih, tako da bo samega dneva pričakujem, da bo še mogoče kaj več, ampak prepričan sem, da bodo zadovoljni vsi, tako sejmarji kot tudi obiskovalci.